Pozdravljene, spoštovane gledalke in cenjeni gledalci. Med vami je zagotovo kdo, ki je že starejši od 65 let in se je že kdaj srečal s prostovoljci iz programa Sopotniki. Za vse, ki te izkušnje še nimate, pa smo danes v studio povabili Tino Benčina in Anu Kahuna, ki jo prav lepo pozdravljam. Dobrodošli. Pozdravljeni. Pozdravljeni. Program Sopotnik je pravzaprav odgovor na stiske starejših. Vi ste nekaj več kot samo taksi služba. Ja, tako je. Sopotniki pravimo, da smo človek človeku sopotnik in že pred 8 leti, ko smo začeli z našim poslanstvom, smo zapisali v letega, da smo več kot prevoz. Prevoz sopotniki je priložnost za druženje, predvsem je pa en dogodek, ena dogodivščina, ko popeljamo starejše iz primeža štirih sten, pogosto tudi iz osamljenosti in izoliranosti v širni svet. S tem v resnici, ko smo omogočali brezplačne prevoze za starejše, smo starejšim omogočali en tip svobode, družbeno vključevanje in pa ponovno en občutek sprejetosti in tega enega, ne vem, pristnega, humanega občutka, da nam ni vseeno za njih, da nam je mar in da bomo poskrbeli za njih. Rekli ste 8 let, v tem času ste razvili program v 13 občinah oziroma v 15 občinah. Ja, trenutno delujemo že kar v 13 enotah in združujemo zelo veliko število prostovoljcev. Prostovoljci v Zavodu Sopotniki so prav tisti, ki starejše popeljajo, to se pravi, usedejo se v vozilo za krmilo in jih popeljajo po njihovih opravkih. V vsaki enoti imamo pa tudi zaposlene lokalne koordinatorje enot, ki klice oziroma rezervacije starejših sprejemajo, jih logistično urejajo in skrbijo za to, da se tako prostovoljci kot tudi starejši pri nas počutijo zelo dobro. V bistvu krepijo en občutek zaupanja in tega enega solidarnostnega občutja v lokalni skupnosti, da smo med sabo povezani in da si med sabo lahko pomagamo. Ste kar velika družina, mislim, da vas je 268 prostovoljcev, skrbite pa za 4300 starejših. To je tako neka velika armada. Ja, v Zavodu Sopotniki, tisti, ki smo čisto od začetka, se dosti krat malo pohecamo, ko se pogovarjamo, da če se spomnimo takrat, ko smo peljali 3 ljudi na dan, recimo smo jim omogočali brezplačni prevoz, pa smo bili vsi srečni pa zadovoljni, jih recimo zdaj na teden opravimo od 170 do 180 prevozov in mogoče prevečkrat gledamo tudi probleme, v resnici pa smo zelo zadovoljni, da smo toliko zrastli. Zrastli smo pa v resnici res iz ljudi, iz tistega, kar nas dela ljudi, da želimo pomagati in da nobeden ne sme biti dan danes sam, zapuščen ali pa odrezan od sveta. In to je v bistvu, ne vem, smisel, središče pomena, zakaj so potniki obstajamo in zakaj se tudi naprej trudimo biti pač več kot prevoz. V letošnjih 11 mesecih tega leta ste opravili 17.059 prevozov in v statistiki vam piše, da najpogosteje starejši želijo do zdravnika. Ja, 17.000 prostovoljskih ur smo opravili. To pomeni, da v teh vseh urah je na tisoče prevozov. V zadnjih 4 letih recimo samo k zdravnikom smo odpeljali 19.000-krat, kar pomeni, da smo tudi zelo komplementarna storitev zdravstvenim storitvam. Brez nas mnogi starejši sploh ne bi mogli iti k zdravnikom, k specialistom. Jaz dosti krat povem eno zgodbo o starejše gospe, zato ker se mi zdi kot nek prototip tega, kaj so potniki smo. Gre za gospo, ki je v bistvu že pokojna. Vozili smo jo iz ene vasi v Brkinih, ki je izredno oddaljena, samo do Sežane je 45-50 minut. Gospa je bila sama, ni imela otrok, mož je umrl in bila je nepismena, naprimer. Ne? Gospa brez našega prevoza ne bi mogla priti v Izolo na operacijo slive mremne, pa tudi ne po štruco kruha v bližnjo Kozino. Tako da vse to smo sopotniki. To pomeni ne samo, da nekdo
pač pokliče, gre tudi za vso to skrb, ki je zraven, da starejši človek ni prepuščen samemu sebi in da tudi v tretjem življenjskem obdobju živi dostojno življenje, življenje, ki je vredno človeka. In poleg tega, da mi pač omogočamo prevoze, si želimo starejše vključevati aktivno družbeno življenje. Starejši so zakladnica modrosti, kako rečemo. In prevečkrat se jih odriva na rob družbe in premalo se upošteva njihove izkušnje in mnenje. In ravno tisto je, zakaj v bistvu sopotniki nadaljujemo s še drugačnimi programi in vključevanji solidarnostne lokalne skupnosti v pomoč starejšim. Tina Benčina, vi ste v Idriji pri tem projektu že vse od začetka, od leta 20. Tudi v Idriji vozite k frizerju, v trgovino? Ja, drži. Se pravi, v Idriji smo začeli januarja 2020 in v bistvu že od vsega začetka največ tudi mi vozimo k zdravniku. Zelo radi imamo pa tudi vse take prevoze, ki niso pač samo zdravniku, ampak peljemo k frizerju, na kakšen obisk, po drugih opravkih, na pedikuro, vse take zadeve. Stroške pokriva občina? Ja, drži, stroške pokriva občina. Imamo pa tudi, recimo, eno vozilo, nam je doniralo podjetje Hidria, ki ga tudi redno vzdržuje. Koliko prostovoljcev imate v Idriji? Številka se malo giblje, ampak nekje med 23 in 26. Imamo zelo res lepo, močno ekipo, kar je tudi prav, ker v bistvu smo skoraj vsak dan na terenu z dvema voziloma, kar pomeni, da potrebujemo kar nekaj prostovoljcev. Vesela sem tudi, ker večina tistih, ki je začela takrat leta 2020, je še vedno z nami, pridružujejo se pa tudi novi, kar nekako vzamem tudi kot mogoče znak, da delamo dobro, pa da se z nami dobro počutijo. In kako si starejši lahko pridobijo tak prevoz? Pokličajo po telefonu najbrž? Ja, pokličajo po telefonu, naše številke so dostopne na več mestih, se pa tudi vedno bolj poslužujejo, da pridejo kar k meni osebno v pisarno. Imamo to srečo, da imamo pisarno res odlično locirano, smo del mestne dnevne sobe, prgoli to na mestnem trgu, tako da smo v bistvu res zelo dostopni in se starejši radi tudi kar osebno oglasijo in se pri meni dogovorijo za prevoz. 360 uporabnikov vidim, tukaj je v vaši evidenci. Najbrž so najbolj teh storitev potrebni oziroma se jih najbolj veselijo od starostniki iz odročnih predelov. Ja, v bistvu oboje. Se pravi, mi nudimo prevoze tukaj znotraj občine, kar pomeni, da pripeljamo nekoga iz vasi v mesto, lahko k zdravniku ali pa tudi po drugih opravkih. Zelo veliko pa opravimo tudi prevozov izven občine, recimo do Ljubljane in do Šempetra, torej prevoze na specialistične preglede. Takrat pa pogosto to storitev koristijo tudi Idričani, se pravi tisti iz mesta. Od ponedeljka do petka, ob sobotah in nedeljah ne delate? Ne, pokrivamo se prav od ponedeljka do petka. Zanimivo mi je tudi to medgeneracijsko sodelovanje, sodelujete z osnovno šolo. Povejte nam kaj o tem. Ja, zelo smo veseli, da se osnovna šola vedno rada odzove na naše povabilo za sodelovanje. Običajno, vsaj enkrat na leto, se prav v okviru dneva za spremembe, naredimo kakšno skupno akcijo, otroci pripravijo kakšne izdelke, darilca za naše uporabnike, ki jih potem v sklopu te akcije mi med prevozi delimo. Tako smo recimo letos imeli akcijo v povezavi s knjigo. Mlajši otroci so narisali oziroma porisali knjižne kazalke, ki smo jih vstavili v knjige in smo jih potem ob prevozih delili med naše uporabnike. So to lahko primeri dobre prakse tudi za bogatitev programov v drugih občinah? Ja, to so v bistvu dan za spremembe je nekaj, kar Zavod Sopotniki oziroma sedež Zavoda Sopotniki inicira vse občine. To se pravi, enaka akcija se pač odvija v vseh občinah, tako v Idri kot v vseh ostalih. Ta naša letošnja povezana s knjigo se nekoliko navezuje tudi na izkušnje iz epidemije, ko smo v bistvu ugotovili, kako nekak preprečevati osamljenost starejših. Knjiga, revija Dobra križanka je dosti krat tisti trenutek, ko se malo zamotimo, začnemo razmišljati druge stvari. In z dnevom za spremembe 2022, ko smo delili knjige, smo šli potem še naprej v vsa naša vozila, to se pravi, mi trenutno vozimo po Sloveniji z 18 vozili, smo namestili tako imenovane mobilne knjigobežnice, take košarice, kjer so noter pač knjige, revije, križanke, ki si jih lahko starejši
ki z nami krenejo na pot, tudi vzamejo domov, potem vrnejo ali pa zadržijo, kakor želijo. Imamo recimo tudi eno dobro prakso, ne, Tina, tudi iz Idrije, ko je ena gospa knjigo vzela iz te košarice v čakalnico v UKC-ju. Potem pa je tako noter padla v knjigo, da jo je pač domov vzela, ne, in jo tudi prebrala. Tako da s tem nekako širimo tudi obralno kulturo in pa seveda to, da starejši ne bi bili osamljeni in da si znajo popestriti kakšen trenutek, ko so doma. Ta osamljenost starejših je resen problem. Ja, osamljenost starejših je resen problem, vodi tudi v takšne stvari, kot so depresije, pa anksioznost in ostalo. O tem se zelo premalo govori. Mi, ki smo vsak dan na telefonih starejšimi, to občutimo. Dosti krat ob rezervaciji prevoza se marsikaj še zraven pomenimo, od vremena do receptov pa še česa. Tako da tudi zaradi tega naš model delovanja sopotnikov vključuje lokalne koordinatorje enot, in ki ne samo, da se pogovarjajo s starejšimi, ampak tudi nekako gradi to mrežo v lokalnem okolju tistih, ki so pripravljeni starejšim pomagati. Mobilne knjigobežnice recimo je sam en tak luškan program, kakor temu rečemo, ki dopolnjuje pač sopotnike. Imamo recimo tudi ugodnosti za starejše sopotniki. V vsakem lokalnem okolju smo zaznali tiste storitve in izdelke, ki jih starejši za svoje življenje še posebej potrebujejo. Starejšim v Sloveniji glede socialno-ekonomskega položaja ni lahko, tako da smo se s temi ponudniki storitev in izdelkov dogovorili za določene popuste, ki torej jih lahko starejši po ugodnejših cenah tudi koristijo. Zraven v bistvu vsega tega pa teče še ena taka zelo lepa akcija s prevozom do 1000 želja, kjer je naš sponzor oziroma donator vozila Toyota Adria D.O. Gre za vozilo, ki vozi čez leto po Sloveniji in izpolnjuje starejšim skrite želje. Ker poleg tega pestrega delovnika, ko vozimo k zdravnikom in v trgovine in ostale storitve, zmanjka časa za lepe stvari, kot je recimo izlet na Bled, na Brezje recimo zelo, zelo povprašujejo potem starejši. Leto smo pa tudi eno gospo prvič v življenju peljali na morje. Bom sam še povedala to zgodbico, kako je bilo, ko smo jo pripeljali na morje. Ne? Gospa je rekla, da si je predstavljala morje bolj kot travnik, ne? Da je vse bolj pri miru, a ne? Je pa vse valovito in se premika. A ne? In v resnici, ko doživimo take stvari, vemo, zakaj smo tukaj. No? In kakor sem rekla, slovenska družba se stara, in nimamo več dosti časa za neke ad hoc odzive. Stvari je treba reševati sistemsko, celovito in za te ljudi res poskrbeti, ker vsi v resnici smo na isti poti, vsi bomo enkrat tam. Ampak reševati tukaj in zdaj in ne prelagati na neko daljno prihodnost. Absolutno, ne prelagati na daljno prihodnost, pa tudi ne prelagati odgovornosti od enega do drugega. Sopotniki nikoli ne bi nastali, če bi čakali na pomoč države. Sopotniki smo nastali tako, da se nas je skupina mladih odločila, da bomo pomagali starejšim. Kupili smo eno rabljeno vozilo, razdelili plakate in letake po čakalnicah in počakali na prvi klic. In tistega aprila 2014 ni dneva, ko ne bi pač vozili starejših po njihovih opravkih. Se zgodi, gospa Tina, da kdo od vaših prostovoljcev zazna tudi kakšno težavo, problem starostnika, ki sicer ne opozarja. Ljudje so običajno skromni. Ja, se zato je v bistvu tudi fajn, da smo v bistvu ekipa, ki drži skupaj, da imajo tudi mene nekako, da to povezujem, ker se tudi zgodi kaj nepredvidenega na terenu ali pa ja, tudi kakšen starejši zaupa, kakšno stvar, ki je sicer zaupna, ampak toliko si mi med sabo že povemo, da pač če vidimo, da je treba kakšen problem mogoče tudi na kakšen drug način reševati, pristopimo na pravi način. Pokličete, če je treba strokovnjaka, obrtnika ali pa socialno službo, če tako, kdo v hujših stiskah, najbrž. Tako. Povejte nam še, kako je s širjenjem programov. Slišim, da imate polno nekih novih idej. Kdaj jih boste uresničili? Ja, mi smo recimo v lanskem letu za program Prostovoljci srce sopotnikov prejeli tudi nagrado, kadrovsko nagrado.
To pomeni, da smo prostovoljstvo vzeli resno kot organizacija, ga formalno organiziramo in se s prostovoljci od začetka, ko pridejo k nam, z njimi ukvarjamo. Gre v bistvu za upravljanje s človeškimi viri. Dobili smo nagrado HR&M, ki jo podeljuje gospodarski vestnik v sektorju javni in neprofitni sektor. Tako da na to nagrado smo zelo ponosni, predvsem pa je to nam potrditev, da delamo s prostovoljci dobro. Prej ste omenili, ne, skoraj 300 prostovoljcev imamo. Pri nas prostovoljci, ko pridejo, tudi ostajajo po več let. In ker je največji delež mlajših upokojencev, v bistvu ostajajo z nami, dokler lahko vozijo, dokler zmorejo pač pomagati. Mlajši upokojenci so tudi en tak zelo dober vrednotni sistem imajo in zelo veliko delamo na tem, da bi vključevali tudi mlade v prostovoljstvo in to so tudi v bistvu programi, ki bodo temu programu vnaprej v bodočnosti sledili. Ena stvar, ki jo pa razvijamo zdaj, je pa tako imenovana storitev Toyota Go. V bistvu smo pri tem našem delu zaznali, da nimajo težav z mobilnostjo samo starejši, ampak tukaj mogoče kakšne druge ranljive skupine v družbi, pa tudi generacije. Recimo mladi z periferije se dostikrat težje vključujejo v aktivnosti, v krožke, v treninge, zaradi tega, ker mogoče nimajo prevoza, starši so že tako in tako obremenjeni z delovnimi obveznostmi. Toyota Go je pa v bistvu prevoz na zahtevo kot neka rešitev mobilnosti na podeželju, gre za prevoze na klic. Pilotno že izvaja projekt v Kočevju, v kratkem bo zaživel na Krasu in v Brkinih in upam, da bo enkrat zaživel tudi v Idriji. To je tako nekako, če si recimo predstavljate podeželski Uber. Na ta način bo zadeva funkcionirala. Torej, smo nekako Zavod Sopotniki kot nek inicijator novih mobilnostnih storitev in kot en tak inovativni tim nas je prepoznala tudi Toyota Adria, ki je v bistvu nas nekako najela in zaupala razvoj te storitve. Tako da marsikaj še pripravljamo, ena od stvari je recimo informacijska točka za starejše, torej to, kar smo zastavili, da so naši lokalni koordinatorji več kot samo nekdo, pri katerem rezervirajo prevoz, da bodo starejši pridobivali nove in nove informacije, tiste, ki jih potrebujejo, kot sem prej rekla, za dostojno življenje. Financirate se iz donacij, iz proračunov občin, nekaj tudi iz države, iz nekih ministrstev, iz evropskih razpisov. Ja. Občani pa lahko vam namenijo tudi odstotek dohodnine. V lanskem letu ste tako od občanov neposredno dobili 25 donacij v vrednosti 1427 evrov. Ni prav veliko, je pa vsak evro najbrž dobrodošel. Absolutno. 1% dohodnine, do tega so upravičene vse nevladne organizacije, ki imajo status v javnem interesu. Mi imamo status v javnem interesu na področju socialnega varstva, kar še dodatno dokazuje, da nismo samo neka infrastrukturna storitev, ampak smo socialno-varstvena storitev. In 1% dohodnine je nekaj, kar nas državljane v Sloveniji nič ne stane. Če tega procenta dohodnine ne namenimo v nek dobrodelni namen, gre pač v proračun države nazaj, je pa tako, da res 1% dohodnine izpolne se samo en obrazec, lahko ga namenite Zavodu Sopotniki. V lanskem letu smo ta denar namenili za gorivo, za akcijo s prevozom do tisoč želja izpolnjevanja starejših. Torej, res gre za dober namen in dobrodošli vsi, da prispevate 1% dohodnine tudi Zavodu Sopotniki. Občani imajo čas, da to storijo še do 31. januarja. Tako je. Da. V enem od vaših gradiv sem prebral eno vašo misel, bom prebral in sicer tako ste zapisali, Sopotniki so postali moj način življenja. Na poti in v pogovorih s starejšimi sem slišala mnogo zgodb, nekatere so se me še posebej dotaknile. Tako ste zapisali, bi lahko rekli, da je to sodelovanje vzajemno, da se na nek način tudi vi, ki darujete svoj čas, bogatite s temi zgodbami. Absolutno. Jaz ne bi bila tak človek, kot sem danes, če ne bi delala starejšimi. Edina škoda, ki mi je ta, da družba, kakor sem prej rekla, ne prepoznava teh modrosti in izkušenj.
Da zgodbe, ki sem jih slišala, ne samo, da so bogatile moje življenje, ampak so bogatile življenje tudi mojih bližnjih, ker sem jih pripovedovala naprej. In pripovedovanje zgodb je ena najstarejših v bistvu metod, kako prenašati izkušnje in znanja preteklih generacij naprej. In tisti, ki delamo starejšimi, se mi zdi, da se zelo dobro zavedamo tega, da sedanjosti in bodočnosti brez tega, da poznamo preteklost, ni, ne more biti boljša, ne more biti pot naprej. Torej vse tri komponente časa, ne? Preteklost, sedanjost in prihodnost morajo biti skupaj. In starost ni življenjsko obdobje, pred katerim bi si zakrivali oči, ampak je plemenita in je polna ene žlahtnosti. In pogrešamo v družbi, da bi to bolj spoštovali in da bi to nekako ugrajevali tudi v naš sistem. Sopotniki so moj način življenja, so povezani z mojim poslanstvom in mi tečejo po krvi, kakor rečem, in na ta način tudi vodim to organizacijo. Mi ogromno pomeni. Povezovanje vseh teh niti pa je pravzaprav vaše delo. Uživate v tem? Ja, zelo. Jaz sem tudi v bistvu že prej vedno se rada pogovarjala, starejši se družila, ker, kot je že rekla Anu, so polni nekih modrosti, mogoče kdaj žalostnih, velikokrat tudi zabavnih zgodb. In v bistvu skozi to delo imam res to priložnost spoznati veliko, veliko novih starejših. Mogoče kdaj oni meni polepšajo dan, kdaj ga poskušam tudi jaz njim, ko se mogoče potrebuje sem kakšen pogovor, pa sem jim na voljo. Zelo sem vesela tudi, da res odlično sodelujemo z našo ekipo prostovoljcev, ki so tudi večinoma mlajši upokojenci. In tudi z njimi se mi zdi, da vsak dan lahko rečem, da grem dobre volje iz službe. Ste kot pajek v tej veliki mreži, skrbite za cel program in za veliko ljudi pravzaprav. Ja, drži. V bistvu je treba nekako povezovati se prav starejše, ki potrebujejo našo storitev, potem prostovoljce, da funkcionirajo vsak posebej, ko so na terenu in tudi, da funkcioniramo skupaj kot enota. Vse to je treba nekako vključiti v lokalno okolje. Zelo sem vesela, da so sopotniki v našem okolju, jaz mislim, da kar res dobro sprejeti. Tudi recimo nam grejo nasproti lokalni podjetniki, občina nas zelo podpira. Tako da ja, je treba to nekako vse med sabo uskladiti, koordinirati, ampak potem lahko nastane nekaj lepega. Vsekakor. Anu Kuhana in Tina Benčina, hvala lepa za ta pogovor. Hvala za obisk v našem studiju. Vse dobro vam želim pri izvajanju vašega plemenitega poslanstva in pri razvoju tega projekta. Najlepša hvala. Vam, cenjene gledalke in spoštovani gledalci, pa hvala za pozornost in seveda srečno.